Pozimi naši kužki potrebujejo posebno skrb. Kako za svojega višavčka Lara poskrbi Andreja Vodeb, boste izvedeli v naslednjih minutah. Andreja, živjo? Živjo. Lepo, da sva se dobili tlele na kavici in čajčku. Kaj praviš na gostišča, ki so prijazna kužkom? Ja, mi v gostišča, ki niso prijazna kužkom, absolutno sploh ne stopimo, ne? Ker kadar smo z Larom odzunje, je normalno, da je posod z nami. In če to, ta možnost ni omogočena, potem pač doskrat ja tudi ne gremo. No, mi smo Lara predstavili pred nekaj meseci, povedali smo, da si državna prvakinja odbojki na mivki in zato predvidevam, da imaš veliko rajši tople mesece kot pa tole zimo. Ja, absolutno, ker je tudi v toplih mesecih z Larom veliko lažji na hitrca skočiti ven, veliko manj priprav zahteva, tudi kuža poleti rabi bistveno manj nege, zelo rad tudi plava, tako da so pač te stvari poleti bolj aktualne, zdaj po zimi je pa pač aktualen sneka, ne. Vem, da zelo dobro poskrbiš za njega tule zdaj v teh zimskih mesecih, pa lahko našim gledalcem malce več poveva, kako poskrbeti za kužke v hladnih dneh. Ja, pri kužkih, ki so v stanovanju, je predvsem problem, da so navajeni na bistveno bolj toplo temperaturo in zato dostikrat ne razvijajo poddlake. Tudi pri Laru je tak primer, sploh kadar ga ostrižemo, recimo konec jeseni, da potrebuje plašček, tako da se večinoma oblačiva in hodma ven s plaščem. Poleg tega pa potem takoj, ko pride soljenje in led in sneg, uporabljava mazilo za tačke, eno olje Dermivital za nego, tudi dodatno potem zvečer, recimo, da se mečkeno masira v tačke ali pa če se naredi kakih cem in pa seveda vitaminske dodatke jemljamo vedno v zimskem času, da se imunski sistem spodbudi. Kako pa se je navadil na plašček? Na začetku smo imeli kar malo težav, potem je pa sprejel, nekako se je udal v usodo, tako da zdaj nimava večjih težav. Zdaj že sam, če dežuje, je že kar malo nesrečen, če nima plašča, ker je potem seveda bistveno bolj mokar. Ma enega, dva? Imamo kar malo več plaščkov, dan sva seboj prinesla enega takega volnenega, tudi enega sva kupila. Tale bo odličen za dež, tako da prav poseben vodoodporen in mislim, da bova zelo zadovoljna. Vedno najdeva kaj novega, kak nov stil, kak kaj, kar je seveda meni kot gospodarji všeč, a ne Laro je verjetno za vzorec vse en, tako da sem verjetno ponavadi jaz tista, ki odloči, kak plašček bo nosil. Kaj pa tačke? Rekla si, da mu jih namažeš. Čim to? Ponavadi v dopoldanskem času oziroma na jutranjem sprehodu uporabljava sprej za nego tačk, zvečer pa negujeva tačke s kremo z čebeljega voska, da je potem mečkem bolj bogato. Tudi doskrat uporabljava eno posebno olje od Bivitala, ki je zelo primerno tudi za kake kožne eksceme in je tudi zelo, zelo negovalno do kože. Kaj pa, če bi polizal ta sprej, to olje? Ni strupeno? Nič narobe, lahko čist dobro prenašajo kužki. Doskrat potem tudi sam mečken pogladi, ampak jaz ponavadi tudi kar umasiram fino, da vem, da res gre v tačko in je potem tudi Lar priden. Vemo, da ljudje moramo v teh zimskih časih kar poskrbeti za svoj imunski sistem. Kako pa ti to storiš pri Laru? Ja, midva sva imela zdaj srečo, sva našla eno odlično novo stvar in sicer B-vitalove dodatke k prehrani psov. Zelo okusni so, tako da lahko veliko krat tudi kot posladek jih daš. Lar jih ima zelo rad, kar je seveda olajša dodajanje česarkoli. Tudi pri zdravilih vemo, da je doskrat problem. Tako da zdaj po zimi dodajamo dodatke za imunski sistem, tudi za dlako zdaj v prehodnem obdobju. Ker je pa Lar že tudi skoraj 7 let star, bova pa počasi začela skrbeti tudi za sklepe, tako da bova kar dopolnila asortiman. A pa je to kot prah, kako izgleda? Ker vem, da si ti navdušena nad novostmi, sem ti prinesla tudi pokazati. In sicer, evo, tole sva našla za dlako. A lahko odpreva? Ja, seveda. Evo. Zelo visoka vsebnost pivskega kvasa je noter, vitamini, minerali, v bistvu vse, kar potrebuje. A mu boš kar ti dala? A lahko? Ja, seveda. Ne. Ja, bravo, Larči. Ni problem. On to vse z užitkom pohrusta. Tako da Kaniderm je res izključno za dlako, za kakovost, za boljšo rast dlake. Potem sem ti pa prinesla pokazati tudi še imun. Tega pa zdaj jemljamo za imunski sistem, so pa tudi v bistvu vsi glavni vitamini, ki jih po zimi potrebujejo. Sploh zaradi tega, ker je Lar navdušen jedec snega.
In doskrat pri teh kužkih obstaja tudi nevarnost, da se potem trebušček prehladi in prihaja do razno raznih vnetij in tako. In je najlažje, da v bistvu to že kar v osnovi preprečimo, ker tako vem, da bo neki pojedo, ko bo ven šel in je res pri snegu ne moreš preprečiti. Ne. Kužki uživajo, se igrajo, tekajo in tudi Lar je tak, da ponavadi kaj pohrusta tudi snega na teh svojih. Bravo, Lar, sedi, bravo, sedi. Evo, so že prijatelja. Ni problema. Za poslastice se on vedno proda. Tako da. Fino je res, ker so dejansko kot poslastico lahko daš, krati pa narediš tudi nekaj dobrega za kužka. Tako da imaš vse pokrito, da ne rabiš vedno samo res ga siliti in mešati v neko hrano in je to veliko lažje s tem kanidermom. Andreja, hvala za vse te informacije. Upam, da bodo marsikomu od naših gledalcev prišli prav. Zdaj pa jaz tebe nekaj prosim. Vem, da čakaš na tvojo sezono, a nas boš povabila, da pridemo pogled, kako Lar trenira s teboj? Absolutno. Potem bova pa kaj več povedala tudi o tem, kako kužka zaščititi pred vročino. Kdaj začnete? Začnemo s treningi aprila, s pripravami, potem pa nadaljujemo skozi celotno sezono, tako da bo dovolj časa in tudi Lar bo veliko peščenih igriščih letos ponovno.